Pozdravljeni. Danes bomo govorili o okolju LaTeX, okolju za urejanje besedil. Kot uvod pa bomo najprej nekaj povedali o razvoju in zgodovini pisav, nato o urejanju besedil s pomočjo računalnika in nazadnje še nekaj zadev, nekaj osnovnih lastnosti okolja LaTeX. Da bi nekako lažje razumeli pojavnost različnih pisav, ki danes obstajajo na svetu, bomo najprej segli v zgodovino in si ogledali, kako so se pisave razvijale. Prav gotovo je izum pisave eden od najpomembnejših mejnikov v razvoju človeštva. In potem hiter skok v skoraj sedanjost. Računalniki so prinesli pravo revolucijo v oblikovanje besedil, v tiskarsko industrijo in celotna veriga od pisanja, urejanja in objavljanja besedil se je zato v zadnjih desetletjih revolucionirala. Predvsem na osnovi izuma interneta in svetovnega spleta. Ravno zaradi zgodovine se je pač pojavilo so se pojavile različne vrste pisav. Tu bom govoril samo o latinskih pisavah, ki jo uporabljamo v slovenščini. Ločimo različne vrste pisav, kot so proporcionalne pisave na eni strani in pisave z enako širino črk, ki so se dejansko pojavile predvsem zaradi tehnologije mehanskih pisalnih strojev. Potem poznamo serifne pisave, to je take, ki imajo, ker je širina črk različna, se pravi imamo tanke in podebljene poteze, medtem ko tehnične pisave na drugi strani imajo povsod enako debelino črt. Potem so cela kupica raznih dekorativnih, rokopisnih, gotskih in tako naprej pisav, ki jih običajno v nekih tudi akademskih tekstih uporabljamo za neke posebne oznake, kot so recimo realna in imaginarna števila v matematiki. Zavedati pa se moramo tudi to, da so izkušnje in raziskave o hitrosti in berljivosti natisnjenih besedil pokazale, da lahko najhitreje in najlažje beremo pisave serifi. Kar je pomembno za vsakega oblikovalca besedil in danes se nekje pričakuje, da bo vsaki, ki nekaj piše, to besedilo že oblikoval v končno obliko. Pričakuje se, da poznamo različne družine pisav, ki ima vsaka svoj namen. In v neko družino pisav sodijo pisave, ki so med seboj oblikovno usklajene. Ločijo pa se po velikosti, teži, širini in obliki. Ta običajna poimenovanja teh pisav v neki družini so pokončna pisava, krepka pisava, male kapitelke, kurzivna pisava in tako naprej. V LaTeX uporabljamo tudi druge nelatinske pisave, kot so grška pisava, cirilica, glagolica, arabščina,
različne azijske pisave in tako naprej, in tudi pisave oziroma oznake značilne za določeno strokovno področje, kot so v glasbi notne zapise, kemijske formule in tako naprej. Kar je odlika LaTeX-a, je ravno to, da je možno v istem dokumentu uporabljati različne vrste pisav. Ko se lotimo oblikovanja nekega besedila, seveda imamo na voljo veliko izbiro različnih vrst pisav, nekih poravnav in tako naprej. Ampak naše osnovno izhodišče pri oblikovanju besedil je, da oblikujemo besedilo zato, da to besedilo lahko lažje in hitreje razumemo. Oblikovanje strokovnega besedila je zato neke vrste komunikacija in ne dekoracija. No, teh podrobnosti je seveda cela vrsta. Običajno, ko začnemo uporabljati neko orodje, kar sledimo nekim standardnim nastavitvam teh raznih možnosti in smo na ta način še najbolj na varni strani. Na računalnikih sta se uveljavila dva načina urejanja besedil. In sicer vizualno urejanje po načelu kar vidiš, to dobiš, ali po angleško WYSIWYG, kjer je osnovni princip ta, da vse naše akcije takoj vidimo na zaslonu. In konceptualno je delo z vizualnim urejevalnikom besedila zelo podobno pisanju na klasičnem pisalnem stroju. Logično urejanje besedil na drugi strani pa izhaja iz tradicije tiskarstva. Namreč, ko je tiskar dobil neko besedilo v obdelavo, v tisk, je najprej na papirju to besedilo dodatno označil tako, da je prikazal s kakšnimi črkami in kako velikimi črkami se naj posamezni deli besedila natisnejo. No, danes se seveda to veliko hitreje in lažje dela na računalniku, tako da je princip ta, da to osnovno besedilo, v to osnovno besedilo dodamo ukaze za poravnavo, za oblikovanje besedila. In primer takega orodja je recimo tudi HTML pa XML, no, mi se bomo pa ukvarjali pri našem predmetu z okoljem LaTeX. Zdaj, kaj so prednosti vizualnega urejanja besedil? Orodje za vizualno urejanje besedil je na nek način veliko lažje uporabljati, zato ker takoj vidimo rezultate naših akcij. Zato je tudi s takimi orodji lažje izvajati zahtevno grafično oblikovanje. Vendar so ta orodja primerna predvsem za krajša besedila, za dolga besedila pa so hitro preokorna. Prednosti logičnega urejanja besedil so, da nekako ločimo vsebino besedila od oblike. In zato, ker obliko definiramo nekako ločeno, mogoče tudi v nekih ločenih stilskih datotekah, lahko konsistentno oblikujemo celotno besedilo na osnovi njegove logične strukture. Logično
strukturirana besedila lahko tudi veliko lažje prevajamo iz ene strukturirane oblike v drugo strukturirano obliko in tako naprej. In zato je LaTeX okolje povezljiv s številnimi drugimi računalniškimi orodji, kot je recimo program Matematika, kjer lahko v matematiki iz matematike izvozimo enačbe že v formatu LaTeX. Na ta način lahko dosežemo veliko višjo in konsistentno tipografsko kvaliteto, ne nazadnje pa so te datoteke zapisane v LaTeXu veliko manjše in lažje prenosljive. Zdaj, kako se je LaTeX pojavil? Najprej se je pojavil TeX kot programski jezik za oblikovanje zahtevnih besedil, ki ga je leta 1977 začel razvijati Donald Knuth, pionir računalništva, algoritmov in tako naprej, programiranje nasploh. No, na osnovi TeX-a je potem Leslie Lamport razvil sistem makroukazov, ki se imenuje LaTeX. Oba TeX in LaTeX sta v javni uporabi in obstaja cela vrsta brezplačnih implementacij, ki so dosegljive na svetovnem spletu. In delo v LaTeXu je podobno kot programiranje. Besedilo, opremljeno z LaTeXovimi ukazi, moramo najprej prevesti z ustreznim prevajalnikom, da dobimo oblikovano besedilo. No, sodobni uporabniški vmesniki in prevajalniki za LaTeX omogočajo zelo enostavno in hitro delo s temi orodji. Kot v nekem programskem jeziku so tudi osnovni gradniki v LaTeXu zelo konsistentno oblikovani. Vsi ukazi se začnejo z levo poševnico, potem imamo v LaTeXu okolja, ki se začnejo z ustreznimi ukazi, kot so begin in end. In v vsakem okolju seveda potem veljajo še neke dodatni ukazi oziroma parametri za ta okolja. Poznamo tudi tako imenovana plavajoča okolja, ki so koristna predvsem za slike in tabele, kar pomeni, da se slike in tabele razporedijo po oblikovanem besedilu tako, da je prostor na straneh kar najbolj izkoriščen. Zelo pomembno je tudi to, da lahko posamezna okolja oziroma posamezne elemente v besedilu poimenujemo z nekimi simboličnimi imeni in se potem na njih sklicujemo drugje v besedilu. V LaTeX dokumente oziroma besedila, oblikovana v LaTeXu, lahko seveda vključujemo slike. Običajno kar tako, da se sklicujemo na ime slikovne datoteke, tako da te slike lahko oblikujemo v nekih povsem drugih programih in jih potem kot datoteko vključimo v naše besedilo. Obstajajo pa v LaTeXu tudi različne možnosti oblikovanja vsaj osnovnih diagramov, kot je recimo okolje TIGS. Na koncu še nekaj koristnih nasvetov in pa pogostih napak, ki se dogajajo pri delu z LaTeXom. LaTeX je že zelo dobro prilagojen slovenščini. Žal pa vsaj na nekaterih, ali pa bom rekel večini implementacij LaTeX ne zna deliti besed, slovenskih besed, ki vsebujejo črke s strešicami. In če se taka beseda ravno pojavi na koncu vrstice, da bi jo bilo potrebno deliti, lahko v LaTeXu pokažemo, kako se taka beseda sme deliti.
Zato, ker se v izvornem besedilu, se pravi v urejevalniku, kjer pišemo besedilo in dodajemo ukaze, je najbolje vsak nov stavek začeti v novi vrstici, saj LaTeX potem sam razporeja besede po vrsticah postavljenega besedila. Pogoste napake, ki se še dogajajo, predvsem začetnikom, je to, da so ločila na koncu stavka, kot je pika, je levostična, kar pomeni, da pred njo ni presledka. In pogosta slovnična napaka, ki se dogaja predvsem v računalniških besedilih, kjer je veliko nekih kratic in tujk in tako naprej, je, da predvsem recimo kratice ne uporabljamo kot pridevnike in zato pišemo na primer model kat, ne pa kat model in podobno. Na splošno velja, da ko pišemo in spreminjamo besedilo, je najbolje pogosto prevajati, saj tako kot pri programiranju napake potem veliko lažje odkrijemo v besedilu. Obstaja cela kopica priročnikov in knjig o uporabi LaTeX-a, vendar pri praktičnem delu, če naletimo na neke težave, dan danes najhitreje odkrijemo problem ali pa najdemo nek nasvet, če enostavno pogooglamo. Na koncu bi rad rekel še to, da je LaTeX dejansko zlati standard v akademskem publiciranju. Za večino akademskih publikacij z področja tehnike in naravoslovja uporabljajo LaTeX za tiskanje revij, člankov, konferenčnih zbornikov in tako naprej, knjig. In zato obstajajo za posamezne revije že kar vzorci člankov, tako da lahko avtor, še preden pošlje nek članek v objavo, vidi, kako bi tak članek bil oblikovan za neko določeno revijo. Hvala lepa.